Dve minuti, dame in gospodje, je ostalo do prvega skoka v konkurenci. 2 minutes to the first competitor. 2 minuti se noge bliblje so me slavetne verber. Torej še enkrat, prekrasno vzdušje na največjem slovenskem športnem prazniku. Stefan Heiburg, hier mit Dolles, 48 Meter, mit Bauch, 148,5 Meter, für Stefan Heiburg, Austria. Schiele Motizi, steht wieder bei Dresden, nochmal Fati, Daiki, Ito, ja, Polska. Daiki, Ito, 270 Meter, njegov osebni rekord. Ni zelo daleč, prav vrhunske forme tukaj v Planici, ne kaže na četrtem mestu, je bil petek, seveda pa vrhunsko formo kaže nekdo, ki bo poletel za njim. Zato domačo, nedeljsko, domodelsko, domovo, da pomagate našemu svetovnemu prvaku Robertu Krancu. Nekaj bo potrebno še počakati. Dajmo mogoče 10-20 sekund, potem pa ponovno na ful na polno, kot pravimo v Sloveniji za našega Roberta Kranca. Letel je iz 12-letnega mesta. Čakamo torej obračun na obračun faktorja, ne zega skupaj, ko je Daljana pa 204 metri za Roberta Kranca. Tu je leta pol mitra, se bo zabimo za leto mesto številka 12. Za našega super Roberta Kranca zdajle. Čakamo zdajle, seveda tudi nestrpno. Tam je nekje žena špela, pa legendarni Kuža Ozi, Robert Kranjec, zdaj le čakamo na vrstitev Roberta Kranca. Zdaj le napeto, Robert je na tretje mesti. Kaj je gospoda na Planica zvori, na Planica zvori. Kranjec je na tretje mesto. Kakšna je razlika v točkah, Kranjec 223,8, Koh na prvem mestu 242,5. In pa krona v tej sezoni z naslovom svetovnega prvaka, pa staniško zmago in osvojitvijo Majde Kristalina Dvorovska! And also formation for Norwegian competitors, Jelena Lofot, Captain Townsend, 2012, Anders Bartel Norge! Hvala bomo v Planici, spoštovane dame, spoštovani gospodje, obiskovalke in obiskovalci, spremljali tudi 4 ponovitve. Najprej seveda za današnje tekmovanje, dobim za skupni seštevek svetovnega pokala v smučarskih poletih.